Drage bralke, dragi bralci, lepo pozdravljeni iz večerovega studia, kjer so se mi danes pridružili Joker Out. Zdravo, fantje. Dobar dan. Dobar večer. Zdaj, da ste vi prišli k nam v Maribor, je poseben razlog, ne? Torej napovedali ste tretji studijski album in ob njem koncertno turnejo. Med drugim se boste ostavili tudi na Štuku. Tu ste že bili, ne? Kakšni so spomini na Štuk? Kakšno prizorišče je to v Mariboru? Štuk je glavno prizorišče v Mariboru za nas, sigurno. Mi smo tle že trikrat nastopali na Štuku, to bo po mojem da četrti. Glih prej smo razmišljali, da smo v letu 2022 petkrat nastopali v Mariboru, kar pomeni, da Štajerska nas ima zelo rada in mi njo, tako da je bilo neizogibno ob predstavitvi novega albuma tudi v Maribor prideti. Uh-huh. Novi album, zvedeli smo zdaj ime, Souvenir Pop, kakšen album bo to, kaj lahko pričakujemo, kako je drugačen od prvih dveh, povejte malo, kaj bomo slišali. Mislim, da je prej Bojan v bistvu zelo lepo povedal, da je, kakor ime albuma narekuje, Souvenir Pop, da je to zbirka nekih suvenirskov, ki smo jih nabrali na tem eno in pol letnem popotovanju od v bistvu začetka naše eurovizijske poti, ko smo šli snemati Carpe Diem, potem šli na Eurovizijo, tista lanska turneja, letošnja turneja, vse to, kar se je nabiralo do zdaj v nas, tako da album tudi zaradi tega nima neke koherentne zvočne podobe, ampak v bistvu citiram Bojana, no, ampak so taki magnetki, ki jih pač daš na hladilnik oziroma v tem primeru v naše srce. Mm-hmm. Ja, razlikuje se pa potem, da imamo prvič tri jezike na albumu, mm-hmm. Torej prvi album smo imeli samo slovenščino, na drugem albumu smo dodali še srbski jezik in zdaj dodajamo še angleščino, tako da imamo na tem albumu tri jezike, slovenščino, srbščino in angleščino. Tako da je že kar se tega tiče precej pisan album, ki mogoče zahteva nekoliko več zbranosti ali pa pozornosti, glede na to, da moraš vmes še preskakovati v jezikih. To je pa to, no. Nekoliko več smo se poigrali s sintetiziranimi zvoki, predvsem je tukaj za to poskrbel Jan, ki je malo več prevzel vlogo na klaviaturah, nekaj imamo tudi elektronskih bobenčkov, tako da zanimiv album bo. Ker ste omenili jezike, koliko se ukvarjate s tem, v katerem jeziku bo pesem? Je to nekaj, s čimer se ukvarjamo potem predvsem poslušalci, mediji, ali je v nekih občutkih lažje pisati v enem jeziku, pa v drugih občutkih v drugem? Ja, jaz mislim, da veliko več pozornosti temu pride kasnej. Jaz, ko pišem izključno tisto, kar mi pač takrat inspiracija narekuje in inspiracija ponovadi že pride v določenem jeziku. A ne? Zgodba se mi začne pisati v enem od teh treh jezikov trenutno in najbolj iskreno in najraje imam, če ostane v tem jeziku potem pesem, ne grem, da je ne spreminjam za voljo tega, da bi pač se jezikovno prilagodila. Ker pač jezik je konec koncev samo ene vrste medij za pač prenašanje sporočila. Mi smo res eno leto in pol potovali po Evropi in peli v slovenščini ljudem, ki drugače ne znajo niti ene besede v slovenščini povedati, pa jih to ni ustavil pred tem, da bi poslušali pel zraven, si prevajali besedila konec koncev. Tako da vsako besedilo ima nek svoj zven, vsako besedilo je praktično, mislim, vsak jezik, pardon, ima svoj zven in v vsakem jeziku že vokalni inštrument drugač deluje, tako da meni se je zelo zabavno igrati s tem barvanjem glasbe na tak način tudi. Kris in Jure, kako sta vidva doživela to leto in pol po Evroviziji, kako sta vidva videla te pesmi, ki so na albumu? Leto in pol po Evroviziji. Mislim, začelo se je tako, kaj Jan že prej rekel, pred Eurovizijo s Carpe Diem. Se mi zdi, da so bili to neki lepi momenti, ko smo vsi imeli še zelo velike energije. Ker potem po Eurovizijo so sledile ture. Kaj pa vem. Se mi zdi, da se skozi komade tudi sliš mogoče to leto pa pol odraščanja.
Tako je prej Jan rekel, nekih suvenirčkov, ki smo jih prinesli iz različnih držav, feelingov. Med drugim smo bili 2 meseca tudi v Londonu vmes, kjer smo pisali vse te nove komade, mislim večina njih. Ja. Jaz bi sam dodal, da na albumu se, za moje pojme se ful čut tudi nekak potek našega življenja od Eurovizije naprej, ker so prvih par komadov na albumu, kakor prvih par mesecev v tujini, so ful samozavestni, ful tako nažgani, ful naspidirani, pa pa se počasi začne umerjati, začne ful več introspektive se v besedilih kazati, na koncu je že kar tako umerjeno, ampak vsem pozitivno vzdušeno. Uh-huh. Jure, omenili ste London, vemo, da ste se na začetku leta za nekaj mesecev preselili tja, potem je sledila ta evropska koncertna turneja po festivalih, zdaj ste bili v Hamburgu. Kaj vas vleče v ta studio, kjer ste posneli tudi evrovizijski Carpe Diem, pa zdaj znova dokončali tam ta album? Šti povedal? Za studio v Hamburgu smo se odločili prvič za to, ko smo šli snemati Carpe Diem, ker mi to studio, kjer je vsa oprema, ki bi si jo lahko želeli, ki je mogoče v tej naši bližnji okolici ni. Pa šli smo tja, zato se tudi mogoče malo maknemo. Zdaj, ko smo šli pa dokončevati album oziroma snemati album, smo pa iskali studio, ki bi imel vsaj en del te opreme, pa bi bil tudi za nas zelo udoben, ker glede na to smo šli album snemati takoj po turneji, ne smo rabili nekje, kjer bomo lahko se saj v miru čez noc spočil, da se ne bomo rabili voziti ful deleč, ker ta studio ima pod v enemu nadstropju niže tudi stanovanje, kjer smo mi pač preživeli cel mesec in to je bil en velik faktor, da smo šli nazaj. No. Definitivno je pa to prostor, kjer smo naredili pač Carpe Diem in zakaj bi spremenili recept za to plato. Uhum. Danes zjutraj sem pogledala datume vaše turneje, razprodana prva cvetličarna, razprodan je nastop v Beogradu, zelo malo kart je še v Zagrebu. Se kdaj navadite takega odziva, da vsakič, ko date ven koncertne datume, da se kar hitro razgrabijo, da so plošče dobro poslušane, ali je vseeno vsakič malo nervoze, kakšen bo sprejem, kako se zdaj počutite pred novim albumom? To je zelo, zelo lep občutek je, ko vidiš, da pač ljudje hitro razgrabijo karte za koncert. Moram pa reči, da v teh v tem zadnjem letu in pol se nam je zgodil nekaj, kar je precej nenavadno in ne bi tega pričakoval mogoče v preteklosti. Namreč včasih, ko smo objavili koncerte, je bila navada, da se pač karte prodajo nekaj časa, da reklamiraš zadeve in tako naprej, ne. Potem se nam je pa po Euroviziji dogajalo, da smo res pač v absurdno kratkih časih prodajali karte za koncerte. Zgodilo se nam je na Poljskem, da smo v 2 minutah razprodali pač prostor, ki je večji kot cvetličarna in potem uno, ad hoc še enega bukirali in ga še v naslednjih 3 minutah razprodali. Prvič je šel v Zagreb v parih urah 2-krat in tako. In potem dejansko To pač ni normalno, ne? In to tako zadeve ne morejo nikoli, mislim, ne morejo na dolgi rok tako iti. In potem, če se koncert prodaja 5 dni, je zdaj že kar malo tako nelagoden občutek, kakor da to kar ne gre. Ne? Pa mislim, včasih bi bil zelo vesel, če bi v 5 mesecih to prodal, zdaj pa pač v 5 dneh že malo smrdi po nekem porazu. Tako da tak bittersweet. Bittersweet zadeva je to. Kako bi se sploh grenko... Sladko grenki pridja. Pridih ima. Grenak pri okus. Grenak pri okus, tako. Malo je še jutranji večer za me. Se pa vračate zdaj v Slovenijo, oziroma letos ste samo enkrat nastopili na koncertu, na Ptuju ste bili. Zdaj pa torej spet v Ljubljani, pa v Mariboru ste že kaj pogrešali slovensko publiko, oziroma vem, da vas ves čas sprašuje, kako je nastopati v tujini, pa potem doma, ampak zdaj je že nekaj let tega, kako vidite zdaj te nastope, razlike med tujino in nastopi doma, kakšna je publika?
Ja, v bistvu lani, ko smo začeli s temi koncerti v tujini, nas je zelo presenetilo, da v, spravi, prvi tak je bil v Dublinu. Smo bili povsem sezuti, ko je 300 ljudi v Dublinu znalo naše pesmi v slovenščini. Tako da, kar se tiče petja pesmi na koncertih, začuda ni tako velike razlike. Ampak je pa, pač, ko si doma, si doma, no. In jaz sem doma v Sloveniji in zagotovo tudi najraje igram v Sloveniji pred domačo publiko. Lih ta prva cvrličarna, se pravi, za predstavitev prvega albuma, tista dva predstavitvena koncerta, mislim, da sta bila taka, ki sem si jo najbolj zapomnil in mi tudi še vedno največ pomenta, pa potem Križanke in Stožice, tako da. Se veselim nadaljevati to popotovanje predstavitev albumov in velikih slovenskih koncertov. Bojan, vi ste tudi na Ptuju letos spomnili, da je že nekaj eno leto od tega, ko ste na koncertu doživeli panični napad. O tem govori tudi pesem Everybody's Waiting. Kako ste zdaj? Najprej vprašanje za vas in potem tudi za ostale. Kako se soočate s vsem tem stresom, okrog potovanj, napori? Kako ohranjate čisto mirno glavo? Koliko se o tem pogovarjate? Ja, hvala za vprašanje. Jaz sem zdaj veliko boljš. Na tistem koncertu na Ptuju sem nekako poskusil izvesti mentalni trik nad samim sabo in pretrgati to verigo, ki me je eno leto morila in dejansko se mi zdi, da mi je kar uspel. Tako da mnogo lažje diham, pa tudi koncerti, ki so se zgodili po tistem Ptuju, so bili praktično skoraj že kot včasih. Ne? Tako da sem, kar se tega tiče, zelo vesel. Kako se pa drugi počutijo, bojo pa oni povedali. Kris? Jaz mislim, da je Bojan prvi bil, ki ga je, zvil, oziroma ki je pokazal, da ga je zvil, ker jaz vem, da potem je tudi vse nas, mogoče na neki točki zvil. Jaz predvsem v letošnjem letu vem, da sem jaz imel in tudi ostali smo imeli par trenutkov stiske. In pač verjamem, da nismo še vsi tega predelali, se mi pa zdi ful dober, da nam je ratel narediti album, ki govori tudi delno o tem in da smo to zdaj dali od sebe, je ena od rešitev, ker bomo tudi ostali pokazali malo svojih notranjih občutkov skozi inštrumente upam, da s počitkom, ki prihaja po novem letu, lahko to zgodbo zaokrožimo in štartamo na novo v naslednjem letu. Ja, kar za vse me zanima, kar. Jaz bi se mogoče dotaknil koncertov, ko smo na koncertih. Moram reči, da kar zelo lepo skrbimo za svoje zdravje. Ko smo imeli zdaj evropsko turnejo, smo imeli v mestu tudi recimo Turbas, takoj, ko se koncert konča, tuš, na avtobus, spad. To ponovati, tako je dan zgledal, zbudil si se zjutri in pojedel normalen zajtrk, zdravje na prvem mestu. Je pa tako, da je pač, ko si na poti in veš, da takrat moraš stisniti. Zdaj Boj nekle je mogoče najbolj na udaril zaradi glasa, ker vsi ostali, če se malo poškodujemo, recimo, da nekako to preživimo še. Če zboliš, ponovat prvo lih na grlo udar, ne? Ja. Pa. Tako da v tem primeru smo mogli Bojana zelo merkati, oziroma zdaj mogel sam sebe merkati zelo. Tako da, ko si prej vprašala, a se veselimo slovenskih koncertov, jaz se zelo veselim spod zato, ker imamo uro pa pol do Maribora in po koncertu lahko spijemo v meru pivo, se podružimo in gremo domov in smo še iste večer v posli, tako da. Še vidva kaj? Jaz sem mislim, glede na to, mislim, skozi celo to leto pa pol zdaj tega turanja in koncentriranja vsega tega, smo se naučili držati nek tempo, ki je sustainable za nas. Nikoli ne bo, tudi ko nekoga opazimo, saj
jaz sem tako opazil, ko nekdo od nas malo šibek, naj si bo to psihično ali pa fizično, se mi zdi, da vsi mi mogoče vzamemo malo tega bremena njegovega, pa mu malo pustimo placa, da zadiha ali pa tako. Ne. To se mi zdi, da je taka neka naša lepa simbioza, ki pripelje v neko malo bolj zdravo okolje. To je ena moja taka opaska. Se strinjam. Ja, pa sam pije cele dneve. Čaj. Jaz sem slišala v nekem intervjuju, da Jan edini telovadi. Ali kako? Ali kdo je edini? Jure edini telovadi? Ne. Nihče je edini na telovadi. Če že bilo rečen, kdo je edini, bi bil prvi Nace. Nace. Ne? Definitivno, jaz. Oprosti, Jan, kar povej. No, zdaj ja. Temo ne telovadeš, nadaljuj. Ja, ne, telovadem ne. Pijem pa tudi ne, zato ker... ker ne. Ker smo imeli preveč koncertov in pač če na vsakem koncertu piješ, kar imaš možnost sicer, ker pač ponavadi v teh naših, v tem našem poslu, pač kamorkoli prideš, ti nekdo nekaj ponudi. Pa pač mislim, da nas ne zamika oziroma vemo, da da ni trajnostno, kako je Renaca rekel. Pa ja, če se še na to vrnem, ponovadi lih ti ta... Ponovadi lih Nace tisti, ki te prvo pokliče in tako... Ja, vidim, da si bil danes neki slab, neki mi nis bil ta prav, a si v redu, vse je v redu. Tako da... ja, imamo dober odnos. Nace skrbi. Imamo dobrega Naceta. Se lepo zna, da sem par let starejši. Ja, res je. Mama Nace. Par deset. Kaj pa je tistih 20? Zato pa telovadiš. Ja. Zato pa moram telovaditi. Se druga sposla ne ostane. Če še eno resno vprašanje. V Blue, torej poznamo že tri single iz novega albuma. Štirje? Štiri. Aha, Štabih ja. Carpe diem, Štabih ja. Seveda, Carpe diem. Carpe diem, tako. Recimo v Everybody's Waiting, vse to smo se že pogovarjali, govorite o neki tesnobi, o pričakovanjih, o nekem ukalupljanju tudi in mogoče, da je kreativa neka rešitev. Kako senzibilni se sicer zdite sami sebi za svet okoli sebe? Recimo zdaj, ko ste se lahko v Hamburgu zaprli v studio, koliko se je pri kreativnem procesu vseeno treba odpreti svetu ali koliko se je treba zapreti? Kako čutite trenutno klimo? Ja, trenutna klima je kar kompleksna nasploh. Mislim, da družba še nikoli v zgodovini ni bila v tako kompleksnem položaju. Namreč na dnevni bazi smo res razpeti med zelo srečnim in zelo nesrečnim konstantno. Iz dneva v dan so večji cilji, večja pričakovanja, ne glede na to, s čem se ukvarjaš in kaj počneš v življenju. Vedno več je nekega tekmovanja, vedno več je poudarka na individualnosti. Ob vsej tej individualnosti smo potem na drugi strani konstantno povezani s celotnim svetom, ki trenutno vemo, da ni v najbolj sijočem položaju. In jaz osebno čutim, da se to zelo pozna na klimi, tako kot pri posameznikih, kot na družbi kot celoti. Ker dejansko, če bi bil iskren, objektiven, bi rekel, da je precej negativna klima trenutno v zraku, ne na splošno. Tako da v resnici iti iz tega v neko kreativno območje in najti zdravo mero odpiranja in zapiranja hkrati je lahko kar kompleksno. Mi smo dejansko prišli v studio iz praktično za nas hektičnega, hektično spremenjenega življenja, življenjskega stila, življenjskega tempa in smo imeli absolutno velik izziv pač s tem ustvarjanjem, ne? Kako zdaj ohraniti neko zdravo mero
razuma ob vsem tem, kar se dogaja, koliko globoko iti plavati v kreativi, koliko globoko iti plavati v raziskovanju in kako ne, bom rekel, že zagaziti v tisto nevarno območje, ki se pa lampa že malo kuri, ne. Tako da je bil ta proces albuma, tako bi rekel, ena taka zelo živahna kaj je sinusoida, ali kaj bi to bilo? Sinusoida vedno pravilna, ne? Krivulja. Ena zelo živahna krivulja z vzponi in padci, ampak se mi zdi, da to, da je album, meni je tako rekel Žare, naš producent, ne, to, da ste vi po vsem tem naredili album, pa da ste še zmer vseh pet tukaj, je res uspeh, ne. In jaz se s tem strinjam, ne, ker to je ultra kompleksno, psihološko in fizično obdobje za nas, tako da smo pač čez to šli tako, bi rekel, zelo, zelo odraslo, ful smo se naučili. Jaz mislim, da je ta album tak konkreten fitness za naše odnose bil in za pač nadaljnji obstoj tega benda. Torej, zdaj je na vrsti pa, zdaj je album končan, zdaj pa na vrsti prijetnejši del. Tako. Druženje z oboževalci. Res je. Kako zdaj izgledajo vaši dnevi? Veliko intervjujev? Te dni veliko intervjujev, ja. Pripravljamo vse, kar se da na izid albuma. Pretekli teden smo snemali tudi videospot za single Bluza. Tako da vse neke te obstranske materiale, ki pridejo pri promociji albuma, zdaj potekajo. To je mogoče stvar, ki bi jo res rad spremenil za naslednji cikl albuma, da strogo ločimo ustvarjalni proces in pa proces promocije albuma, ker do zdaj se je vedno to overlap ali prekrival in jemlješ pozornost od kreative in hkrati od promocije in se mi zdi, da se mu vsi veliko boljš počutili, če lahko enkrat to razmejimo. Ampak zdaj pač spet delamo na naš klasičen način vse do zadnje minute in vse vedno na koncu dober rata, ampak ja, je pa nikada smo prišli zdaj iz procesa ustvarjena albuma in si lahko odahnemo, ampak smo že takoj v pogonu za to, kako predstaviti to množici. Mm-hmm. Stati na odru je torej še vedno tisto, kar če so se najbolj veselite. Yes. Ja. Mm-hmm. Zdaj ste rekli, po koncertni turneji torej nekaj pauze, novem letu, kakšni so pa potem načrti? Kaj lahko še pričakujemo od Jokerja? Ja, nič, ne, pol pa konc. Pol pa zapiramo štacuno. Ne, januarja in februarja bomo prvič vzeli pravi oddih, se pravi, to bosta dva meseca, ko nam ni treba razmišljati ne o kreativi, ne o promociji oziroma med koncertov, kakorkoli že. Zaradi tega, ker z naslednjo pomladjo, marc, april, začenjamo novi cikl turnej, se pravi, gremo nazaj na pot, kamorkoli nas bo ta že ponesla. Trenutno računamo na močno festivalsko poletno sezono in bomo plane evropskega oziroma mogoče še širšega popotovanja bazirali glede na to, kako se bo pač poletje odražalo na zemljevidu. Bomo pa absolutno veliko več časa porabili v Sloveniji, kolikor smo ga pač v lanskem letu. Včasih je težko to sporočilo predati, ampak dejansko eni so nas spraševali, zakaj smo bili tako malo v Sloveniji lansko leto. Na žalost je samo tok in tok dni v letu, pa tok in tok ur v dnevu. In če smo hoteli iti poskusiti svojo srečo v tujino, smo pač to mogli narediti 100%, ne. In za voljo tega smo mogli biti nekaj manj v Sloveniji. Kar se je sicer po mojem mnenju zelo dobro išlo s tem, da smo lansko leto, oziroma lansko leto so bile Stožice? Da smo se pravi zaključili s Stožicami, ki so bile velik koncert, kamor je lahko prišlo veliko ljudi, potem smo pa to s Ptujem recimo letos nadaljevali, se pravi smo naredili
manj koncertov, ampak nekoliko večje. No, ampak kaj sem hotel povedati, zdaj se malo vračamo spet nazaj tudi domov. No. Uh-huh. Za 6. december za Štuk še nekaj kart, mogoče kakšno vabilo. Gledal sem poslušal. Ja. Vabljeni. Ja. Pridite. Vabljeni vsi na karneval. Ja, evo, mi smo četrtič v Štuku, če se ne motem, predstavljamo svoj tretji album. Slišali boste seveda tudi svoje najljubše uspešnice iz prvega in drugega albuma. Ja ne vem, v Štuku smo se imeli vedno fino, trikrat je bilo nabito, polno, vroče in zelo glasno in jaz verjamem, da četrtič bo še bolje. Tako da mi se res iskreno zelo veselimo Štuka, radi ga imamo in radi imamo Maribor, tako da nač prite, da uživamo skupaj. In tako, kaj je Kris prej povedal, ena redkih priložnosti, da slište uživo celoten tretji album, ker verjetno ga po tej turneji v celoti na koncertu več ne bomo igrali, tako da evo. Super, hvala lepa, hvala za obisk, želim vam uspešne koncerte, se vidimo na Štuku. Hvala lepa, absolutno. Hvala. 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 Hvala tudi gledalcem, poslušalcem, lahko nas berete na spletu in na tisku in seveda spremljate nas na vseh družbenih omrežjih še naprej. Na svidenje.